Polonca, kako se ti zdi, kako zgleda razstava? Moram reči, da sem zadovoljna, da so prostori lepi in da mislim, da so tudi slike tako postavljene, kot sem si zamislil. Ne? Če kaj neče razstavi sam? Ja, to je zdaj že 18. moja samostojna razstava in v bistvu sem jaz tematike že toliko delala, ne? Recimo od portretov otroških glasbenih, od krajinske arhitekture. Zdaj sem pa v bistvu zajela temo, večno temo časa. V bistvu čas naj bi bil neka četrta dimenzija, po drugi strani pa zdaj že trdijo, da v bistvu čas ne obstaja brez prostora. Ne? In o tem sem se ne spraševala, ne? Kako mi ta čas merimo. V bistvu smo si ga ljudje sami izmislili. Ne? In tu je ta povezava število 12 iz astronomije, ki nekako določa koledar. Ne? Tako da po eni strani imate tu zdaj koledar 12 mesecev. Te številke v bistvu ne pomenijo samo teh 12 mesecev, ampak to je recimo eno leto mojega življenja. Ne? Jaz konkretno se povezujem s to sliko, grem v hribe, grem domov za Bistrico v Kozje, grem na Roglo, tako da to je eno tako, bi rekla, moje leto. Ne? In mislim, da je koledar tudi zdaj. Po drugi strani sem pa malo bolj abstraktno tudi razmišljala v času. Ampak kot sem rekla, ljudje potrebujemo te datume, da se nekje umestimo v ta prostor. Ne? Mislim, da sem se že na gimnaziji napisala en citat, ne? Ki se ga nekako držim in ta se glasi. Čas, v katerem se nič ne dogaja, ni stebrov, na katero bi se oprlo trajanje. Ne? Se pravi, da nam se tule zdaj dogaja tale večer in ta večer je 10.2.2012 v Šentjurju. In s tem smo se mi nekako umestili v to naš prostor, v to našo vesolje. Ne? Dobro, omeniva tudi to, da kljub temu, da so slike neke vrste otroci, slikarjev, pa vendarle ti si pripravljena tudi katerega od teh otrok zamenjati za denara na dan. Ja, vse to je v bistvu res, ampak največ mi pomeni, da nekdo recimo poceni mojo sliko, da jo ima tudi doma, ne, ker jaz imam v bistvu že res polne stene.